Zakon o uravnoteženju javnih financ, zakon o visokem šolstvu in recesija so problemi, s katerimi se soočajo univerze na Slovenskem. Nahajamo se pred Univerzo v Ljubljani, kjer bomo intervjuvali rektorja, profesorja doktorja Radovana Stanislava Pejovnika. Kako na splošno ocenjujete stanje visokega šolstva danes? Mislite v Sloveniji? V Sloveniji, v skladu v bistvu tudi z vsemi trenutnimi reformami, ki se dogajajo. No, jaz ne vidim nobene reforme. Vidim samo hudo krčenje sredstev, brez neke jasne strategije, kaj želimo s tem doseči, in se mi zdi neodgovorno. Igrati se z univerzo v tem trenutku je neodgovorno in zgleda približno takole. Če bi rekli nekemu vrhunskemu športniku, da mora shujšati za 3 kile in to takoj, to najlažje naredite tako, da odrežete del telesa, recimo nogo pod kolenom. In s tem lahko dosežete samo to, da bo lahko od tega trenutka naprej tekmoval sam še na paraolimpijskih igrah. Ne? Univerza je zelo, zelo občutljiv organizem, ki se ga da v izjemno kratkem času nepopravljivo poškodovati. In če ga hočemo potem ponovno spraviti na nek vrhunski pogon, so za to potrebna leta ali celo desetletja. In zato enostavno ne morem pristati na to, da si upa kdorkoli izjaviti, v univerzi bomo pač vzeli 5%, 10%, 15%, 20%, sploh ne vem, kje je meja denarja, tisti, ki so na univerzi zaposleni, so pametni ljudje, bodo že ta problem razrešili. Ni res. Univerza ni nič drugega kot del sistema. Univerza je del države in se ne more obravnavati drugače. In če je to del države, pa ne pomeni, da morajo vsi deli države, a ne, na to krizo reagirati na enak način. Kaj hočem povedati? Neko proizvodno podjetje, ki nikakor nima več nobenega artikla, nobenega izdelka, nobenega produkta, ki bi ga lahko prodajalo, nima nobene možnosti, da bi se prestrukturirala, da bi v relativno kratkem času proizvedla nov produkt, se obravnava drugače kot neka ustanova, ki na dolga leta doseže kvaliteto in ima eno samo nalogo – vzgajati kompetentne in kvalitetne diplomante. In če bomo prvo podjetje verjetno brez škode poslali v stečaj, potem univerze prav gotovo ne bomo na univerzi postopali enako, ampak bomo rekli, aha, če hoče torej država iziti iz krize, potrebujemo še več diplomantov, še boljše diplomante in zato bomo to področje vložili več sredstev, ne pa zmanjševali. In tako odreagirajo vsa pametna gospodarstva na svetu. Radi bi se še osredotočili predvsem na zakon o uravnoteženju javnih financ in zakon o visokem šolstvu. Kako vplivajo čist finančno na univerzo, naprimer Akademija za glasbo in še nekatere druge fakultete oziroma akademije imajo hude finančne probleme. Kako se to načrtuje reševati? Ali se je to stanje kaj popravilo oziroma kako zgleda za prihodnost? No, poglejte, vi ste z drugimi besedami potrdil vse, kar sem povedal prej. Ustavna zahteva v tej državi je, da financiranje univerze ureja zakon o financiranju univerze. To je ustavna zahteva. Te ustavne zahteve se država Slovenije, njena vlada in minister za izobraževanje, znanost, kulturo in šport ne držita. Še naprej financirata univerzo preko uredbe o financiranju, preko zakona o uravnoteženju javnih financ in tako naprej. Vse to je smešno in istočasno
ta ista vlada in ti isti ministri govorijo, kako si prizadevajo za pravno državo, kako bodo uredili stvari, če pa rektori ne bodo sposobni ob velikem zmanjšanju sredstev izpeljati pozitivno poslovanje univerze, bodo pa kaznovani z 10 000 evri kazni. To je milo povedano smešno in jaz lahko za študente, ki ste uporniki, povem, da bom v takem primeru upornik tudi jaz. In če bi se zgodilo, da bi mi kdorkoli takšno kazen pripisal, potem je ne bom plačal, ampak je bom odslužil zapor. In prav zanima me, kako boste študenti odreagirali, ko bodo vašega študenta zaprli, vašega rektorja zaprli. Pričakujem vašo podporo takrat. Kako pa nasplošno mislite, da pojav množične univerze in v bistvu tega, da študira res velik procent ljudi, kako to vpliva na kakovost naših diplomantov? Lejte, to vprašanje se zmeri pojavi takrat, kadar se univerzi jemljajo sredstva. In se na nek način poskuša upravičevati ne, s tem, da je v vas, ki študirate, preveč, da študirate na smereh, ki so popolnoma neuporabne, kjer vas izobražujemo zato, da pravzaprav od vas ne bo nobene koristi v življenju. Ne, in to so same puhlice. To so puhlice. V bistvu se je potrebno zavedati dejstva, da je družba, v kateri je zadostovalo znanje elit, preteklost. Danes bodo gospodarsko uspešne samo družbe, ki bodo imele veliko in široko znanje v narodu, ki bodo imele veliko in široko znanje pri veliki večini zaposlenih ljudi. Res je, da masovni študij prinaša probleme pri obdržanju kvalitete. Še posebej, če se država z univerzo poigrava na tak način, da jemlje sredstva. Ni pa res, da če mi zmanjšamo vpis za 10%, da bo univerza stala 10% manj. Takšna, ne, linearna logika ne velja, ni resnična. In tudi, če bi mi zmanjšali število študentov za 10%, tudi, če bi zmanjšali število programov za 10%, bi kvalitetna univerza še vedno stala več, kot država plačuje danes. To pomeni, da zakaj torej hoče imeti strategijo za področje visokega šolstva? Če država zahteva kvalitetno visoko šolstvo, potem naj ne prihaja s puhlicami, da bomo kvalitetno visoko šolstvo dosegli ob istem ali manjšem obsegu financiranja in zmanjšanju upisanega števila študentov. To enostavno ni res. Ja. Kakšno pa je... Je pa seveda res, ne, da v tem trenutku je univerza soočena s prevelikim številom študentov, slabim razmerjem učitelj, profesor, z neprimernimi prostori, v katerih deluje, da je 85% opreme, na kateri vas izobražujemo, odpisane. Vse to drži. In res je, da v danih razmerah univerza, ne, ima preveliko število študentov za sredstva, ki jih dobiva. Da se pa to odpraviti tudi s povečanjem sredstev, ne samo z zmanjševanjem upisa. Torej menite, da je v bistvu dejansko kvaliteta zelo povezana s sredstvi, ki jih dobi univerza? Seveda je povezana s kvaliteto sredstvi, tukaj ni nobenega dvoma. Ne. Seveda pa tudi ne moram reči kot rektor, ne, da zmanjšanje upisa ne bi na nek način lahko tudi izboljšalo kvalitete. Ker če vlečemo v šolo 10% mladih, ki niso sposobni šole dokončati, seveda to nujno vpliva na poslabšanje kvalitete. To moram priznati. Kako pa vpliva pojav zasebnih univerz na kvaliteto študija na javnih univerzah? Ali menite, da je v bistvu konkurenca dobra, nekako za dvigovanje kvalitete, ali se lahko doseže tudi nasprotni učinek? Poglejte, vprašali ste me, ali lahko primerjamo, ali lahko dobremu telefonu konkurenco predstavlja slab telefon. Ne more. Torej, če bi že univerza imela konkurenco, potem jo mora imeti konkurenco v najmanj v enako kvalitetnih privatnih šolah, kot
ji predstavlja današnja univerza. Jaz ne nasprotujem konkurenci. Jaz se univerze, jaz se privatnih univerz in privatnih šol ne bojim. Nasprotno, če bi bile dobre in če bi bile uspešne, potem je seveda možna, dopustna, celo zaželjena tudi takšna konkurenca. Če pa je veliko teh privatnih šol narejenih tako, da ima 2-3 zaposlene, da nima primernih prostorov, da nima knjižnic, da nima nič, potem pa to ni konkurenca. Potem pa je to v resnici ali podeljevanje diplom svojim kadrom, ali služenje, prenos državnega denarja v privatne žepe, ne? In zato, da se to ne bi dogajalo, potrebujemo jasno in dobro neodvisno agencijo, ki bo preprečila, da bi take slabe šole z podobnimi nameni, ki sem jih prej opisal, sploh nastajale. In če bi v državi imeli takšno jasno, kvalitetno agencijo, potem so privatne šole dopustne, celo lahko koristne in lahko pokrivajo tiste segmente, ki jih javne univerze ne morejo pokrivati. Javna univerza ne more pokriti vseh dejavnosti in mogoče bi lahko s kako privatno šolo določene niše v področje izobraževanja visokega šolstva zelo korektno in kvalitetno zapolnili. Je pa neumnost, da naredimo 6. pravno fakulteto, 7. fakulteto za družbene vede, ne, vse, in potem meni kot rektorju očitamo, da upisujem preveč študentov, da upisuje naša univerza preveč študentov na ekonomijo, pravo, družbene vede. Ne. Država pa istočasno daje koncesije prav takim privatnim fakultetam. Kakšno pa je vaše stališče do prevladujočega mnenja, da so študentje dokaj apatični glede sprememb na ravni univerze? Kaj menite, da bi lahko mi študenti naredili za izboljšanje položaja visokega šolstva? To morate najbolj vedeti vi študentje sami. Če bi jaz bil študent, ne, bi si zelo močno prizadeval za izboljšanje kvalitete študentske ankete. In zelo močno bi vztrajal na tem kot študent, da se posebej pri bolonski reformi preveri, recimo, ali so kreditne točke v resnici ekvivalent obremenitvi študenta na določenem predmetu. Jaz se bojim, da imamo tukaj znotraj univerze še določene zadrege in verjamem, da bi nam študentje pri tem lahko pomagali. Sej, na koncu konca je tudi anketa, ki smo jo med vami naredili, je 10.000 študentov na njo odgovorili, pokazala, da so tukaj še nesorazmerja, ki jih je potrebno odpraviti. Vaša osnovna naloga je seveda, da dobro študirate. Tukaj ni nobenega dvoma. Je pa seveda vaša naloga tudi, da nas opozarjate na morebitne odklone tam, kjer nastopajo in da se najprej o teh odklonih pogovorimo. Vaša naloga je tudi, da se opredelite do šolnin. Vaša naloga je, da na koncu se opredelite tudi do vaše pravice, ali boste študirali tisto, kar vam bo narekoval trg, ali boste študirali tisto, za kar mislite, da ste najbolje usposobljeni. Tukaj je vrsta vprašanj, na katere bi predvsem jaz pričakoval vaše odgovore. Verjetno niste prepričani, da bi vaše pobude dale primeren odziv. Verjetno ste tudi vi razočarani na tem, da marsikatera vaša pobuda kar nekje obtiči in verjetno ste se na nek način navadili, da funkcionarji govorijo o vašem imenu. To so vprašanja, dragi mladi kolegi, na katere boste morali odgovoriti sami. Lahko me pridete kdaj vprašati, mogoče vam bom kaj povedal, kako smo mi protestirali leta 72 ali pa 68, mogoče vam lahko dam kak napotek, ampak kot oče svojim otrokom, ne pa kot rektor. Se lahko pogovarjamo, kadarkoli boste zaželeli. Jaz verjamem, da je kvaliteta univerze močno odvisna od kvalitete študentov. In iz lastne izkušnje vem, da so najboljše univerze na svetu tiste, ki imajo najboljše študente.
In prav zato si sodelovanje z vami zelo želim in pridite kadarkoli. Najlepša hvala za vaš čas. Hvala, nasvidenje.